קפיטליזם דנוי, אינסיה, סעדי, טרק, סטלין, יבלה, קפיטליזם שי פרמאן, אוטולוגיקו, רפקסי, סמוזי, קריזו. Smo odkrili, da je to ni mimo. Zdaj, ki ste za Ameriko pravi našo umazano delo, da je uredil umazano delo Evrope, kaj ste s tem mislili? To mislijo to, da je odnos Evropejcev, ki kritizirajo Ameriko, Bosno in Avstrijo. Očitajo kršenje človekovih pravic in tako naprej in tako naprej, krati pa Evropa na tihem računa, da bo seveda v zunanji politiki nekdo drug, se pravi Amerika, to naredila za Evropo. Odgovor je, da se mora Evropa pač, če hoče se resno vzeti, bolj afirmirati kot politični dejavnik, kot vojaško-politični dejavnik in tako naprej. Skratka, problem je v Evropi, ne v Ameriki. Še na koncu, kljub temu, da niste tukaj, kako gledate na delo predsednika vlade Borisa Pahorja? Boruta Pahorja. Kaj ste rekli? Borisa Pahorja? Boruta, se pravi čujem. Tako malo vem o tem, kaj se dogaja. Mislim samo, da je za vsem tem nek kako bi rekel, pragmatizem. Preprosto ne vidim neke programske svoje skromne perspektive, ne vidim neke homogene, konsistentne, programske usmeritve v tem, kar se zdaj dogaja. Mislim, da ne bo tukaj nekih katastrofalnih posledic, ker mislim, da smo pač relativno mali dejavnik in bo ta kriza šla mimo nas, skozi nas, tako kot pač gre, tako da neke tragedije tukaj ne bo. Mislim pa, da je situacija lahko potencialno nevarna, zato ker, zdaj, kadar je krizna situacija, so male države lahko ali veliko bolj prizadete, ali pa imajo lahko celo srečo, ne? Ker kot mali nisi tak velik dejavnik, se pravi lahko celo profitiraš v krizi. In mislim, da bi bilo pomembno v tem smislu vseeno imeti neko bolj jasno opredelitev, kako to krize. Mislim pa, da tega ni, da počasi se bodo stvari razvile, spet nič velikega se ne bo zgodilo. To je moja napoved. Ali ustajate pri izjavi, da je Gregor Golobič slovenski Stalin? Poslušajte, če bi te... To izjavo sem dal prvič, to izjavo sem dal v privatnem pogovoru kot se temu pravi, zafrkavanje. Kaj ne bi ta izjava pomenila? Da je Grega Golobič ubijal ljudi, da je organiziral... Kako ste vi to izjavo razumeli? Kaj ne bi ta izjava pomenila? Jaz sem samo razumel kot zelo zanimivo primerjavo. Ne kot morilca, pač pa kot političnega akterja, ki nekako hlepi po oblasti in kadrira in tako dalje. Stali ni hlepel po oblasti. Ne, pa to hoče ne reči, da vidite, to se meni zdi težava v Sloveniji danes, da če neki daš kot ironično izjavo, potem jo vzamejo resno, ne jemlje se pa izjav, ki so bile mišljene resno, pa se jih, izjav, ki so bile mišljene resno, pa se ne jemlje resno. Recimo, o tom se je govorilo, o to Stalin in tako naprej. Kot sem jaz samo pozoril v nekem članku, recimo, a se pa zavedamo, kaj sta recimo Rupel pa Janša si rekla drug o drugemu, takrat, ko sta bila še v slabih odnosih. Rekla sta grozne stvari. Rupel je Janšo označil kot tako rekoč patološko obsedena in tako dalje. Janša je Rupla direktno označil za koliko so te plačali in tako naprej in tako naprej. Kako da je bilo to? Kako da je bilo pa to? Nekako pozabljeno. Kaj bi se zgodil, če bi jaz še to rekel in tako naprej? Se pravi, po mojem je en pokazatelj stanja v Sloveniji ta, da je neka izjava, ki sem jo jaz v... Pa ste, prvič, to ni izjava mojega članka. Kako je to zgledalo? Tista novinarka Rebeka Mit me je gnjavila, ona se je dobila na svojo pobudo z Grego Golobičem. Pol je mene gnjavila, kaj vi mislite o temu Gregu Golobiču. Pol sem jaz utrujen slabo volje neki čvekavta. Po domače povedano. Zdaj se iz tega naredi neko zgodovinsko izjavo in tako naprej in tako naprej. To se v neki normalni skupnosti ne bi zgodilo. Ker tako sem, če bi tako iskal, kaj sem vse potem jaz rekel, veliko hujšega o Kučanu, o Drnovšku, o Janši, o ne vem kaj. Jaz se tako izražam in sem, kako bi rekel, veliko ni človeka, o kateremu ne bi še kaj hujšega rekel. In kaj boste zdaj iz tega delali? Zdaj bi se nami sam Samo to dejstvo me skrbi, da lahko neka taka izjava, očitno ironično mišljena, izjava, ki sploh ni bila preverjena od mene dana, sploh ne vem, kaj sem rekel. Pašte, tisti članek je kritični o meni,
ker je to išlo in jaz nisem imel tam nobene možnosti avtorizacije ali kaj. To ni avtoriziran članek. To ni moja izjava v pomenu, jaz sem to rekel. Ker sem tam, ne vem niti kaj sem rekel, a sem tako rekel, a sem podobno rekel, ali ne vem kaj. Tako da zdaj, kot začeno, lej povejte, raj se vprašajte, kaj pomeni za Slovenijo, da lahko neka takšna izjava dobi takšno težo. Morda lahko samo še tole, kako bi lahko premirali levico v Evropi pravzaprav na splošno? Mogoče Boruta Pahora na eni strani, ne spremljate veliko, ampak recimo Baracka Obama, Tonija Blaira, Schroederja. Je pa, v čem bi bila to levica? Podobnost te, ravno to, ta transgresija levice, v čem je recimo Borut Pahor podoben Obami, ali pa Obama Blairu, recimo, če bolj poznate, tu je. Obama je, ima pač neko psihološko prednost, zato ker je pred njim bil Bush. In po Bushu je lahko biti good guy, če ne, tako rečem, ne, je Bush toliko polomil. Ampak ne, mislim, da to ravno Blair, pa predvsem tisti njegov Dark Prince, Peter Mandelson, je jasno povedal v ekonomiji formulo. V ekonomiji smo vsi tačeristi in gre samo za to, da potem na ravni distribucije pokažeš malo več strpnosti, malo več podpore in tako naprej in tako naprej. To je vloga neke liberalne levice danes. Ves problem je v tem, a je to dovolj. In tudi socialni demokrati danes v Sloveniji, no so danes sami priznali, da gre za to. Ja, seveda, jaz je to v tem pomenu dejansko mislim, da levice v pomenu, ki ga je imela ta termin zgodovinsko. Levica pomeni alternativa kapitalizmu, vsaj kot prevladujočim sistemu, levice dejansko kot resne politične sile ta trenutek ni. Mislim pa, da bo potrebna, ne? Jutri otvarjajo razstavo, ki je povezana z študentskim gibanjem in pa letom 68. Pri nas? Pri nas. Zanima me, mogoče, kako vi gledate. Slabo. Ne, na to gibanje in če danes obstaja še kritična masa študentov, ki bi prišla na ulico in se je pač... Se oblikuje v Evropi, pri nas, ne vem, na gibanje v Sloveniji leta 68 pa gledam slabo, ker mislim, da je bilo preveč od partije manipulirano. Mislim, da... Čeprav je bila neka manjšina bolj kritična, ampak študentsko gibanje v Sloveniji je vedno igralo neko tako vlogo, da se ni hotelo čisto odcepiti od partije, nezaupanje imelo do drugih disidentov, kolikor jih je bilo in tako naprej. Zato tudi mojega imena ne boste našli leta 68 med. Tako da nisem imel nikoli nekih romantičnih iluzij tam. To je bila neka igra, ki pri nas ni imela neke resne vloge, primerljive s Francijo ali kakoli. Jo, te pa moram teči, ne sem. Hvala. Thanks.